V sindikatu zdravnikov in zobozdravnikov Fides so danes zanikali trditve ministrice Kolar Celarčeve, da imajo zdravniki nove zahteve. Predsednik Fidesa Konrad Kuštrin je poudaril, da teče 49. dan, odkar so zdravniki prišli do sklepa, da dogovori ne prinašajo ničesar, predvsem pa ni mogoče spreminjati plač, ne da bi odstopili od obstoječega plačnega sistema. Plačni sistem je za javni sektor slabo pripravljen, predvsem pa se v njem ne vidijo zdravniki. Mir Kovač, če ste slišali njegove izjave, moram reči, da je zelo analitično povedal, da je to popoln socialistični model, ki ne gre skup na noben način, ker so različne poklicne skupine po vertikali in horizontali tako zvezane, da se ne da nič premakniti. Kot je povedal predsednik sindikata Fides, so se vlada in zdravniki uskladili glede normativov in standardov ter glede tega, kdaj lahko zdravnik zaradi prenatrpanosti odslovi pacienta, to je, ko preseže 30% standarda. Izjave ministrice, vlade in nekaterih medijev, da bodo pacienti ostali pred zaprtimi vrati, pa je, tako Kuštrin, zloraba vseh dogovorov. Ministrica po mnenju zdravnikov želi ustvariti razdor med bolniki in zdravniki, kar je nedopustno, še posebno po dogodkih v izolski bolnišnici. Odprto ostaja vprašanje plačnega sistema. Popolnoma jasno je, mislim, da je že prav vsem, da je ta plačni sistem slab, da ga bi bilo potrebno spremeniti, vendar, če si predstavljajo spreminjanje tega plačnega sistema, tako kot je ta plačni sistem nastajal, nastavil je pa kot 206 let in kakšen je izdelek nastal, slab. Celo njegov avtor je rekel, da je ta plačni sistem slab in da ga bi bilo treba spremeniti. Ne. Bom jaz tega avtorja, gospoda Viranta, spomnil, naj si prečita svoj briefing v parlamentu, ko je govoril, kakšen plačni sistem bo naredil in kakšen je njegov izdelek. In ne se potem malo potrka po prsih in pokesa. Vlada o zdravniški problematiki in o zdravstvu nasploh razpravlja ne, da bi vpletala strokovni sektor, kar zdravniki so, ampak se zanaša na politične strukture, ki jih je sama imenovala. Pri Fidesu so kritični do ministrice in predsednika vlade Cerarja, za katerega pravijo, da ne ve, kaj se v slovenskem zdravstvenem sistemu dogaja. Večina pacijentov je zadovoljna z zdravstvenimi storitvami, ni pa zadovoljna s sistemom, pravijo pri Fidesu in poudarjajo, da so vlado opozarjali tudi na korupcijo v zdravstvu in predlagali načine, kako jo preprečiti. Vedno pa so naleteli na gluha ušesa. Opozorili so tudi na problem presežka diplomiranih medicinskih sester, za katerega so krivi lobiji in fakultete, ki tu vidijo svoj zaslužek. A tisti, ki v zdravstvu delajo, se sprašujejo, kdo bo paciente negoval.